Dobrodošli u novom videu i danas igramo GTA 5. I ja, zdaj bomo počeli neki, kar še nikoli nismo. In v bistvu s kolesom bomo šli na past policaj, tako da začetek kar ustrelimo tega voznika. Ha, posreč sem ga celo zadel. In zdaj bomo počakali, da prijajo policaj, pa pa akcija. Jutro verjetno pride ARK video. Bomo kaj zanimivega počeli. Pa tako naprej. Zdaj upam, da te policaji čim pripljajo, kva moram še kakšnega ustreliti, bomo motorista pravili ustreliti, dajmo ga. Pa, ne, šat ga ni tak ne leti tako daleč. Evo ga, se policaj bo vsak čas tle. Okej, pač ne vem, kako mi je prišlo to na misel, ampak ne vem, nekako sem se spomnil, da kako bi bilo, če bi šel s kolesom na past policaje. Okej, dajmo ga še zadeti en mrtv, pok še drugega. Dajmo ga pokončati. Stani, tako. Hiter, zdaj pa hit nagoro, nagoro. Mi imamo kolo. Evo, kva bojo policaji proti nam? Mi imamo kolo, mi smo tle po gora, hitri kanorci. Oni pa s temi svojimi avtki ne more čist nič. Tako da, ja, kolo je super. Zdaj edim, verjetno bi bilo bolj, če bi imel izkašen gorsko kolo. Ampak, dober. Ok, dajmo jih za začetek kar izdol probati snajpant, če ne bo ratel. Joj, čizem malo sem zgrešil. Še enkrat, ne. Kva mi ne gle snajper, ne redite to, kva sem slab. Joj, no. Gdemo kar na AR, bomo mi takole pošicali policajčke. En mrtv. Tako, ja. Padajo k muhe, lega. Ne, tale helikopter mi gre pa najbolj na živce. Tako, postreljali sem tiste, ki so me streljali. Zdaj jih helikopter ne more čistiti, sloh se samo obrne pa gre dam. Tako, ja. Ete, vidite, kva nam dober gre, evo, smo vse pobili, oki se prihajajo. 4 zvezdice za enkrat. Dober, ni slabo, probimo prijeti do 5. Kar hiter gor na hrib, gremo še višji gor. Zdaj bojo prišle ukrepitve. Zdaj bo na 5. Zdaj bo na 5. Ok, hiter, dejmo gond, ne bit lenuh. Ne moraš bit len, to moraš gond. A smo dost visok. Dobro. Lega helikopterja. Okej, probujemo snajpant. Joj, no. Jaz bi si mogel malo več metko za snajpa nabaviti, pa še... A sem ga... Ja, pokazali rdečo unga, za njim sem zadel. Okej. Dobar. Zdaj, din kar je problem, da imajo oni te vklep in meni si, da jih moram dvakrat zadeti. Razen, če ga zadanem v headshot. Ampak dober, metko mi je počas zmanjkalo, zato mislim, da je najbolj, da gremo kar nazaj na AR. Demo? Tako, ja. Zdaj, pameten bi bilo tudi kaj zadeti. Demo. Tako, ja, voznika sklatiti. Ojoj, sem je slov. Ne, ne, presneti, odzad so bi pršel. Joj! Jej, toliko sem se zamotil s snajpanjem, da sploh nisem opazil, da so teli kar gor prišli. Dobar, sej, ni panike. Zdaj moram sam prijeti do svojega zvestega kolesa. Ok, kar počas. Bomo šli pa v kola, ne? Sam ne smem se skotaliti po hribu, pa je bo vse ok. Tukaj ne moram. Dobar. Kaj moram iti čez to drevo? Kol drevesa. Gle to, no. Daj, no, jaz bi rad pršel sam do svojega kolesa. A smo? Smo! Super. Super. Ok, hiter laufi do kolesa. Zdaj v šlaufu bo v špagonu, lej, sej. Nimaš glih velike izbire. Ok, hiter, kje je zdaj moj kolo? A jaz se kva je čuden, policaji odpeljajo avto, ti ga vzamejo in moraš plačati bolj 250, a ne, da ti ga vrnejo. Kolesa pa nočejo, da zato olega. Specialista bomo pokrnili. En shot, a vidite, to je ta zaščiten njihov oklep. Leto, kolikrat jim še mogo, dajmo najprej tega. Direkt v glavo sem uspustil metek. Še njega. Daj ti jim skrajšu muke, pa pa. Ok, je že sam crknil. Je že vedel, da je njegov čas pršil. Ok, zdaj pa se gremo s kolesom direkt po klancu spustiti. Pa pa jih bomo na cesti pričakali, pa sam poka. Gremo, goni. Tako, evo, ste pripravljeni, gremo!
Ej, to je res najbolj, ko se spustiš po klancu, lete, ko smo visok. Sam zdaj, če padam s kolesa, sem pa dead. Jaz sem crknul. Ok? To, ja, lejte, to. Ok, gremo še dol, še dol gremo. Policaji nas ne morejo ustaviti. What the hell? Kaj je bilo zdaj to? Sem šel dejansko po drevesu navzgor. To. Policaji en kol me ne ustavili. Ok, mislim, da je tlele dober kraj, da gremo dol, pa jih postrelimo. Ej, kolo je res super, kolo je zakon. Tako, ja, dajmo streljat, dajmo tale rep. Prekleta visoka trava. Ga s temle za kurmo. No, prid bliži, če si upaš. Ejte, zdaj pa gre stran. Zdaj pa si ni upal. Ok. Pa ne, daj snajpa v roke. Dajmo reloadat. A mam že reloadan? Mam, ok. Dobar. Tako, enega zadev. Še enkrat. To mi deli. Dajmo. Joj. To, še, lejte to. Umrl je in pol je kar skočil dol. Lejte to, kva imajo teli? Da jih snajpo. Jaz rabim močnejšo snajpo. Sem ugotovil, da rabim boljšo snajpo. Lejte to, nima več metkov. Hiter na kolesa, lejte, kva mi zdaj nekaj nagaja. Tako, na kolesa smo. Evo, gremo nazaj dol. Spet spust. Ok, zdaj mi je šlo bolj snajpanje. Zdaj sem malo bolj snajpil. Evo, lejte, direkt pred nami je tlele cesta. Bomo šli kar lepo na cesto. Zdaj le, vmes bom probal pojesti kaj snacksu, če mi rata. Snacks. Tako. Evo, mamo. Ojej. Ne. Zdaj sem se pa malo zafrknul sem se. Ki se bo šlo? Se bo šlo. Evo, smo še na cesti. Mi smo na cesti. Ko smo na cesti, nas pa nič ne ustavi. Razen policaji, ki nas hoče ubiti. A ne, tako zlahka, policajček, tako zlahka pa... O, ne boš. Wow! Kaj je bilo zdaj to? Poka. Dajmo ga. To, dobra! Ok, dajmo še enega probat. O, ne, presneto! Joj. Ok. Poglejte, kam se nas dal, na plažico. Lepo. Ok, zdaj smo v mestu. Zdaj, zdaj tole. To ima granato gor. Kill that. Hunger. What? Oh. Ok, tega ne smemo ubiti. Veste, koga pa hočem? Un avtobus. Avtobus bomo se streljali. Dajmo. Zdaj treba biti natančen. Lepo. Da mi... Evo, shotgun. Ne! Šubo! Lejte to, ej. Ok, sej. S kolesom sem hitrejši kon, on ne bo pobegnil. Ne boš pobegnil ti men avtobus. Da umaknete se s poti. Lejte to, a vidite to, oni se mi kar nastavljajo. Oni se kar men nastavljajo. Itak, da jih moram pol... Oh! Lejte to. Policija, kje si zdaj? Imamo tlele kriminalca. Kriminalca imamo. Mogel sem to narediti, sorry. Glih pred mano je bila, nisem se mogel upreti. Lega, lej je že mislil, da bo zbežil. No, už ti men zbežil avtobus. Ti... To. Ta avtobus je zdaj v zapor. Pač voznik. A vidite to, kva dela? Avto zbija, mene povoz. Če tole ni v zapor, pa jaz ne vem. Lega. A vidite to, le to še luč je razbal. Še jaz tega nisem naredil. Kaj zdaj? Se je ustavil? Scrknul? O, ne, a morate vi vse pokvarit, no. Kvam pa zdaj to? Zgvam pa štolco. Ok. Dobar. Dej, prit, no. Dej glavo gor. O, ne. Ne, spet. Ne, ste me spet ubil. Zdaj pa ne. Ne, no, come on. Policaj, zakaj? Zakaj mi to delate? Zakaj mi to delate? Tri prav. Hiter po kolo. Kje moje kolo? Ok. Nasrečo še sponaš tako blizu ten, ker si umrl. Torej, moje kolo je čisto zraven. Dajmo. Rdeč avto. Dobar dan. Le to.
What the hell? A ga prestrel mal, ma ne pus mo, on si zaslužil, ja ne recimo, da njemu malo prizanesemo. Ti me policajem pa nomo. A jih ni. Ni, ha? Avto so kar tle pustil, malo je šipa počena, pa je že za smeti, a ne policaj. Ne, da bi ga šli popraviti. Ok, gremo sem pogledat. Maska je sneta. To je znana zvezda iz filma Vesoljci. Treba ga je ubiti. Sam to, da smo... Direkt sem mu prestrelil glavo. Še enega direkt v njegov trebuh. In še pokončali smo ga. Super. Je le ga še eden? Ne. Kva pa zdaj? Zakaj ga ne morem zadeti, no? What? Zakaj? Okej. Sem spet nazaj pri kolesu. In... ne vem, zakaj ga nisem mogel ustreliti. Ampak, glejte, že beži. Surprise. Roke kvišku. A ne, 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 ne. Tako zlahka pa se ti nož takole zmazal. Najprej mene ubijaš, pa misliš, da ti jim kar prizanesu. Ej, takih igrc se mi ne bomo igrali. Takih igrc se mi ne gremo. Kaj za? Zakaj imam pa zdaj pištolco? Ok, dobro, tega bom še obolj s pištolco, pa... Nasaj na shotgun, ker s pištolcem mi ne moremo, pač razen če bi si dal revolver, ki dela one shot, ampak ne, imamo, o ne, leti to, purinu me je s kolesa, purinu me je s kolesa, to pa ni bilo prav, to pa, ej, mene ne moreš kar s kolesa purint, ne moreš, pač enostavno nemogoče, ok, uspel ti je, bravo, bravo, zdaj si to zaslužil. Zaslužiš si eno čez goflo. Pa ne bomo ga ustrelili, mi ga bomo razbili. Tako. Pa ta drugega tudi. Ne bomo streljali, mi sam udarmo. Ne prid bliži, a si upaš, ha? Tako, ja. Zdaj pa na kolo pa ven iz tega snemalnega območja, ker ga bom že dost. Tle je preveč paznikov, tle so te pazniki. Mi rabimo policaje razstreliti. Tako ja, še malo sem jim uničil. Oh, 2 jurja evrov, challenge over. Celo, pač, ok. Spoti, spoti, olej. Ti boš pa malo trenirala. Dajmo, malo, le to, ne more se kar vršiti. What the hell, iz kje je ta skočila? Ta je kar nekje skočila. Ok, mi bomo zdaj le to žensko pomagali, bomo shujšati. Le to, zakaj se kar na tla vrže? Deli. Tako ja. Gor pa dol. Hujšat. Ok, tep ni več pomoči. Te bomo kar skrajšali muke. Pa bo takole najbolj. Ker, tep ni več pomoči. Vem pa tudi ne. Vi ste pa res čist povsod. Sledite mi. O ne. Lov sem. Lov sem. In kadar sem lov, bežim. Kadar sem lov, bežim. Ker se nahilam, pa strelam. Tako, lega. A vidite to, kva dela? Mene na mojemu hitremu kolesu že ne ujameš. O, razen če narediš tole. Razen če ti to rata. Okej, mislim, da smo imeli dovolj. Zdaj, malo smo se pozabavili s policajčki. To pa je. Ja. Je bilo kar dobro. Drugač pa, ja, to je vse za ta video. Ne pozabite lajkat in se subscribe na kanal. In, ja, za konec videa bomo najprej s policijskim orožjem še eno žensko pretepli. Malo za foro. Sam tako malo. Za hec. Ja. Mogel sem sprobat. Drugač pa je to vse in se vidimo v naslednjem videu. Na svidenje!